Jaka je rekel, če lahko vidi. Sem začel nekaj odkopavati. Kaj da sem odnehal? Pošti zašuval, da. To da Migoli, noter. To je Migoli, ja. Zdaj tle v zadnji trakove. Bo važno da je vertikalno, tukaj da ne gre takoj noter, da ne zapisati. No in zadnjo sem študiral, da bi dali lej horhunm objektu. Katerem? Tam hor. Ja, dobro. Ta bi bila na mačetku, če je potreba. Bi dali bližje. Bohinjsko, ki je plin. Ja, tista, ki je nafta, ja, tam mogo stavlja. Koliko je skupaj? 3? 3. Ja, samo en šus je, ne? Samo ta. Dobro. Ti jaz njim, da ga tako ne pospravamo, pa ne samo povedati. Ok, to je to. To gre do ven. Kako nam je Mato vkazal, kako se uniči raketni motor. Aljaš, a si ti poslikal, kaj je postavil peljak?
rekao Darko, kako ćeš? Ovo je rekao, tako je da krsa. Zapravi da lokalo. Tako, malo u ten sajnik gdje se nema. Dobro, okej. Hvala, druži, čao, čao. Gdje je, niste pozorni, a?